Dobro večer in lepo pozdravljeni še enkrat iz egiptovske prestolnice, iz Kajra. Razmere so se po srditih spopadih med privrženci Mubarakovega režima in pa protestniki, ki zahtevajo demokratične spremembe, umirile. Nad mesto je legla noč, v tem trenutku že vlada tudi policijska ura in ulice, na katerih sem v tem trenutku, so bolj kot ne prazne. Ponekod ljudje sedijo ob ognju, se pogovarjajo in pijejo čaj. Na trgu Tahrir, kakšen kilometer stran od tukaj, je sedaj le še malo ljudi. Tudi tam so se zadeve umirile. Po ocenah, prvih ocenah je bilo ranjenih več kot 500 ljudi. Številne so odpeljali v improvizirane in pa v uradne bolnišnice. Koliko je mrtvih v tem trenutku, egiptovske oblasti ali pa nevladne organizacije še ne poročajo. Kaj bo prinesel jutrišnji dan, je v tem trenutku težko reči, gotovo pa je, da se bodo protesti proti režimu Hosnija Mubaraka, ki tudi danes ni odstopil, kar zahtevajo, nadaljevale. V mestu je anarhija, policija ni nikjer, vojska pa, kot je napovedala, ne reagira na nobena zaostrovanja ali kakršnekoli druge provokacije. Smo posrečali tudi nekaj ljudi, ki so sedaj že po svoje siti izrednih razmer, prepričani so, da so protestniki dosegli svoje, da morajo Hosniju Mubaraku omogočiti počasen odhod z oblasti in pa izvedbo demokratičnih volitev, ki bodo jeseni. Nekateri pravijo, da so z svojimi zahtevami tako ali tako prišli dovolj daleč, uslišali so jih tudi nekateri svetovni voditelji in zdaj je čas, da se v mesto vrne mir in pa normalnost. Tukaj je sedaj vrhunec turistične sezone, a tujca pravzaprav ni več v Egiptu nobenega, kar pomeni, da je tudi ekonomska škoda izjemna. A ljudje v isti glas pravijo, da je za svobodo, za demokracijo vredno potrpeti, manj zaslužiti in pa, kot smo lahko videli danes, v srditih spopadih tudi krvaveti. Kakorkoli v naslednjih dneh bodo ponovno čilni trenutki, ko se bo videlo, ali bo režim Hosnija Mubaraka še naprej izzival na nek način z pohodi njihovih privržencev na trg Tahrir, ali pa se bodo zadeve dokončno umirile. Toliko za sedaj in kot pravijo v nekem filmu, lahko noč in srečno iz Egipta.